Nuk vlog, prishin të një vloga. Ja, të fërse po qytim da i tek një anë kajza vloga da e s'kose në një sto u po më dëma një bed nuk kërësko s'dela me në një sto, mislim më qënë zi za vlog një ti pësim nga dela ta, ne, pa qënë pokazat më edhe një këtëso, zërë më mëjtë tërën këtëja. Një që minë të kaj, razëm pa që dela më sërë kik dela më s'kose në një sto, më tek da më vretë më alveq hrane pokazala, kërë më dëva me të shiq, të meni e fa në gledat hrano. Ja, po më pas proti vila, që po kaj posebnega. Ja, zegrem trgovino, vam pokažem po se veda, kaj sem kupila. En hiter Mercator haul, green limone, popra mi je zmanjkalo, bučka kumara, solatno olje, ponadi tega ne uporabljam, ampak recimo zim je mama dala zelje zraven, tako da za zelje mi ful paše, da dam to solatno olje, torej bučno, ne vem kaj še zraven. Čevapčiči, en del jih bom pojedla, ostalo dam zmrzniti. Smetano za kuhanje, te palčke za ražnjiče, v bistvu jih rabim za moje začimbe, da jih, kako se reče, suportam. Ne vem. To včasih, če nimam cajta, pa moram kam iti, imam te, v bistvu neki keksi so, kao, breakfast keksi, ne vem, sam jaz jih jem, če nimam cajta. Limono vedno rabim, ker nimam vedno sveže. Kinderjačke za stream, vatic mi je zmanjkalo, pa to sem se kupila za komarje, ker, ja, komarji me imajo ful radi in jaz nimam rada njih. To sem si skuhala zdaj za kosilo, torej riž, brokoli, piščancu, smetano in maki, šopska solata, ki moram še zmešati. Tukaj imam pa stvari za kasneje, a ja, pa avokado imam še zraven. Torej skuhala sem riž za trikrat, ena porcija, dve porciji. Potem sem naredila čebulo, papriko, mislim, sem opražila čebulo in papriko, to imela za drugič za zraven piščanca in riža. Naredila sem pa tudi malo več šopske solate. Jaz ful rada malo več stvari naenkrat naredim, torej če režem za solato, bom naredila več solate, zato da ne rabim naslednjič spet rezati, ker porabiš iste cajta, samo malo več stvari narežeš. Isto riž vedno skuham vsaj za dve porcije ali pa tri. Da, to sem pa slučajno zraven naredila, ker sem imela cajt med tem, ko se je riž kuhal. To sem imela pa še včeraj, ko sem jedla njoke z piščančjem v smetanovi maki. Tukaj imam ta sir zelišči, ki ga dodam v šopski solati in mi je ful dober. Ful je dober, v hofru ga imajo. Ga pa potem pospravim na to tako plastično posodico, da se ne pokvari. In to je to. Zdaj grem pa jest. Zdaj bi vam pokazala, kako izgleda moj balkon po noči, sem na kameri. Nič ne vidi, tako da bom vključila not sliko. Zdaj pa spila enega jabolčnega tata. Vidite? Tako da ja. Evo, dan se malo razvajam, sem si spekla krompirček. To ima pa omako iz McDonald'sa, vedno prišparam, če dobim dve zravna geco. Yes, yes, dom, dom, dom. Nič, grem malo veje porezat, pa začimbe presadi, da bo rasle. To je to. Grem se lotiti. Boljš spet zgleda, ako ni toliko vej in tega. Tudi začimbe sem zrihtala in se zdaj malo v boljšem stanju. Ja. To moram še zaliti, petršilj.
Evo, dokončat hočem to sliko, ki sem jo zanč začela delati na streamu, torej prišla sem do se. Hočem dodati ful več rožic, da bo res čist, polno in bogato z različnimi cvetlicami. Da ja, in še tako ful je fajn vreme, ni prevroče, včeraj je bil dež in se je fajn ohladilo. Dobar dan. Priboljške? Asi e mața, da? Ca de las? Mislim, da je končano, da je dost rožic, tako da ful mi je všeč, ful barvito, ful poletno, pomladno, whatever. Motika mi družbo dela. Uživa ona. To zdaj moram pa pospraviti. Nered. Sem se odločila, da v ta video še dodam temu, koliko zaslužim na YouTube-o. Torej, bom probala čim bolj na hitro, čim bolj enostavno razložiti. Jaz sem postala partner na YouTube-u lani septembra, torej daš prošnjo za partnerstvo, ampak preden da oddaš prošnjo, moraš doseči 1000 naročnikov in 40.000 ur gledanja, ali minut. Mislim, da ur gledanja v zadnjem letu. In ko sem to dosegla, sem dala prošnjo in sem dosti hitro dobila nazaj potrditev. To pomeni, ko si partner, da lahko na svoje videe dodaješ oglase. In posledično v oglasu dobiš denar. Torej, na kak način lahko zaslužiš denar. Torej, na videih lahko vidite nam na začetku ali pa vmes ali pa na koncu so oglasi. V bistvu lahko izberam, kje imam oglase, če je video daljši od 11 minut, drugače sem na začetku. Izbiraš lahko tudi kako vrsto oglasov, boš dal, jaz imam preskočljive oglase. Torej, več imaš ogledov, več je ogledov teh oglasov in več ogledov je oglasov, več denarja dobiš. Ampak zdaj govorimo o centih, da to niso evri. To je res mini znesek. Torej, koliko dobiš na oglas, jaz zdaj ne vem točnih številk, jaz imam pol samo oni skupni znesek. Torej, odvisno je od tega, recimo, če je preskočljiv oglas, a ga nekdo celega pogleda, a ga preskoči ali pa celo klikne na oglas. Torej, najmanj dobiš, če nekdo preskoči oglas, ampak še vedno nekaj dobiš, ker ga je videl par sekund. Pol, če nekdo preskoči, če cel video pogleda, dobiš več centov, če pa nekdo klikne na oglas, dobiš pa še več.
N-are jaz zato. Tako da, hejteri, lahko preskočite moje oglase, tisti, ki pravi feni, boste pogledali cel oglas. Jaz sama sicer ne pretiravam s število oglasi na video, zdaj, če je daljši video, dodamo vmes oglase, mogoče dva, drugače na začetku imam vedno oglas, vmes pa ponavadi dam enega do dva. Nočem, nam ne zdi se mi vredno dajati ful neki oglasov, da bo pol vsake par minut nadležen oglas in pol bo folk šel stran od videa. Mislim, tiste, ko res zanima video, itak pogledajo, ne glede na oglase, ampak vseeno ni to gnarja o tem, da bi se s tem preveč ukvarjala oziroma preveč oglasov dajala na svoj video. Torej, kdaj dobiš izplačilo? Ko dosežeš 100 dolarjev, dobiš izplačano. Torej, če ne dosežeš 100 dolarjev, ne dobiš izplačano, tudi če si na 89, 99, dolarjev. Jaz sem do zdaj dobila dvakrat izplačano, torej sem dvakrat dosegla 100 dolarjev in pol v evrih pride pač malo manj. Skupno imam pa zdaj prihodka, odkar sem partner, 270 evrov. To pomeni, ko bom še dosegla 30 evrov oziroma ko bom še zaslužila 30 evrov, bom tretjič dobila plačano. Na začetku je šlo sicer ful počasi, ne vem po kolikih mesecih sem prvih 100 dolarjev dobila. Zdaj, ko pa so mi ogledi poskočili, imam pa Itak, a ne, mi bolj Jaz sem že raste, povedala, če jaz YouTube-a ne zaslužim. delam za denar, ker če bi ga od 270 evrov od septembra lani do zdaj ne bi jih preživela. ti pa daj YouTube druge priložnosti, ker se izpostaviš, te folk vidi in ja, sem ful vesela za vse priložnosti, ki jih dobim. To je to, upam, da vam je bilo informativno, zanimivo. Če koga pa kaj več zanima, pa lahko vpraša, ampak mislim, da sem bolj kot ne vse povedala. Torej, hvala za ogled tega videa, upam, da ste uživali, seveda kot vedno followajte me na Instagramu, lahko se subscribeate, če se še niste, lajkate video, hejteri lahko tudi slajkate, love you too. To sem že hodila v Edglizan, sem gledala en family vlog, je res, ful so v redu, ful so nice familija, res, pač ne moreš jih hejtati, ampak se vedno najde kdo. No in mi je bilo zanimivo, ko je ta mama pol rekla, ta vlogerka, da tudi tisti, ko dislajkajo, v bistvu ti pomagajo na ta način, ker pač je neka reakcija na video in to pomeni, a ne, mislim, se bo ta YouTube algoritem spremenil in več dobiš pozornosti, tudi negativne, bolj ti pomaga za video. Tako da cenim tudi dislajke, hvala. Mislim samo.